Xatlon Slovenija je vedno poln novih izzivov, presenečenj. In zdaj bodo modri, torej ekipa Jadrana, dobili novega člana ekipe. In to je Jean-Luca Cognard. No, evo ga, Jean-Luca Cognard, prihaja v novo ekipo. Zdravo. Jean-Luca, lepo pozdravljen. Zdravo. Glede na to, da si prišel v ekipo, ki je imela precej težav v prvem tednu, ki je v bistvu razen medalj, moram priznati, nizala poraz za porazom, misliš, da si ti tista energija, ki bo zdaj obrnila to na drugo stran? Ja, upam, ne. Zato sem v tudi prišel, da spreobrnemo ta izid, pa da se danes kopamo v bazenu. Ja! Zdaj smo pa pri Triglavu, pri ekipi Triglava, ki, ja, preobrati so ves čas tukaj. Torej, tudi vi, mislim, da si zaslužite majhen dodatek in tudi vi. Dobite novega člana ekipe, to je Simon Blažević. Ajde, Simon! Simon Blažević, drugače bivši kajakaš, tudi mister Slovenije, če se ne motim. To je to bivši. Bivši, zato se je tudi postavil kar dekletom. Tule v prvo vrsto najbrž. S temi te lepšimi. Kaj psihološko pomeni priti v zmagovito ekipo prvega tedna? Bomo dali vse od sebe. Malo bolj po pritiski zdaj. Bomo se bolj izkazati. To, ja. Iskrene čestitke za udeležbo in veliko sreče v Xatlonu Slovenija.